Lahko še pod vprašanje. Me zanima, če sta vidva konkretno v svoji karieri kadarkoli čutila kakršne koli pritiske. Verjetno ne, daleč od tega, kar je pač se dogajalo Ani Politkovski, ampak pač me zanima skozi vsa ta obdobja vajnega delovanja, menjave sistemov oblasti, urednikov in tako naprej. Če jaz tukaj pri nas, Pri nas, kot dopisnika, recimo, ne? Vidva osebno. če jaz tukaj povem v dveh stavkih svojo zgodbo, ne, jaz sem to čutil v Moskvi. Ne. Jaz sem bil dopisnik v Moskvi 5 let, dvakrat so me povabili, ne, na pogovor, ki je trajal 1 uro in pol, ne, in kjer so mi vrgli na mizo vse moje članke. Kdo? Rusi, to je urad pri zunanjem ministrstvu, ki skrbi za novinarje, za tuje dopisnike. In žugali in svarili, po drugem vabilu je bil konc. Nič več akreditacije, nič več vize in tako naprej. Ste se uprli? Jaz se upiram svojim pisanjem. Jaz nadaljujem svoje kritično pisanje o Rusiji. Smrti vam niso grozili kdaj? V tem primeru še konkretno ne, ampak v prejšnjih časih tudi, ker sem kaj kritičnega napisal. No, na Bližnjem vzhodu sem dobil enkrat pismo iz Ljubljane. Jaz sem bil pred Moskvo, sem bil dopisnik na Bližnjem vzhodu. Sedežem v Kairu. Enkrat dobim pismo iz Ljubljane, da bi me bilo treba držati pod gladino mrtvega morja, dokler ne bi crknil. Kdo pa je napisal to Ja, pismo? anonimno pismo. No, jaz, če lahko pač za tole obdobje dopisnikovanja lahko rečem, da pritisk, ki sem ga pač nenehno čutil, jaz sem še bil vendarle za časa Sovjetske zveze gor, je bilo to nenehno prisluškovanje. To vedenje, da te nenehno prisluškujejo, ne, na telefonih. Ne. Mi smo včasih doma šepetali ali pa si samo nekaj simbolizirali, ko je pač beseda nanesla na nekaj. To je pač po razpadu Sovjetske zveze, ko je Jelcin prevzel oblast, je društvo tujih dopisnikov, ki ga je vodil Italijan Marko Politi, sporočilo, da je bilo vsem dopisnikom prisluškovano. In jaz sem tolikokrat potem že z največjim veseljem dobesedno tulil v telefon, ker nekako moraš preglasiti v bistvu tisto. Napravo. Ja, ampak tudi samega sebe nekako si moraš dati, ne? Ampak to so vse minorne zadeve, to proti temu, kar se je zgodilo komu drugemu, je to tam, ampak vedenje, da to obstaja, da nekdo posega v tvojo intimo, v tvoj način razmišljanja, v tvoje komunikacije s kolegi. Mi smo takrat za časa Sovjetske zveze pač imeli narejeno povezavo, obveščanja drug drugega, recimo kolegi, dopisniki. Malo drugače je bilo kot danes, recimo priti do neke informacije in tako naprej. In seveda, potem razumeš, zakaj bereš recimo v raznih literarnih delih, v romanih, ne, da je Rusija imela država, ki je imela največ telefonov na svetu. Ne. Vsi so imeli telefon. Jasno so ga vsi imeli. Vse je to najlažji sistem nadzora. Oblike pritiskov so pa seveda ja, različne. Veste, jaz ne glede na neko sedanjo dejavnost, bi rekel, poslanca, ampak to, da so pošastno pretepli novinarja Petka, to je, bom rekel, za naš, bi rekel, sistem nedopustno. Zato, ker je človek pač se dotaknil nekih stvari, ki nekomu niso bile všeč. Jaz ne poznam vsega tega ozadja, ampak samo dejstvo, da se je to zgodilo, pošastno, nedopustno, nedostojno v bistvu nekega civiliziranega pravnega sistema. Pa takšnih primerov, ko so najbrž komu grozili, je najbrž še veliko. Meni osebno, jaz moram reči, da ne glede na to, kar se pač dogaja recimo v slovenskem novinarstvu ali pa v sistemu javnega servisa, jaz pač vedno pripadam RTV Slovenija, sem tam zaposlen, meni osebno mi ni nihče nikoli grozil ali kakorkoli tukaj, ne, pri svojem delu, da bi mi rekel, kdo napiše to tako ali drugače. Moram reči, da ne. Kaj bo v Rusiji?
Pardon. Ja, imel sem probleme, moram reči, ampak problemi so bili, ki so prihajali znotraj uredništva. Konkretno, znotraj uredništva, pa tvojemu časopisu. Jaz sem še 2 leti za delo moral pisati in poročati. Morate pač razumeti, mi smo bili del federativne ureditve. Na? In jaz sem praktično vsak dan pisal za delo o teh emancipacijskih zahtevah Litve, Latvije in pa Estonije, pri baltskih držav. Čutim, da smo nekako vsi delili ne, te tako imenovane separatistične težnje, ampak takrat pa moramo tudi razumeti, da mogoče pa komu to ni bilo všeč. Jaz sem bil 2krat opozorjen, da naj vendarle malo premislim, kako to oblikujem, pišem in tako naprej. Ampak to je preteklost, jaz zaradi tega nisem obremenjen, nisem zelo pamtil, pozabil tega nisem. Na. Vsak sistem je išče te prefinjene poti oblikovanja javnega mnenja. Nekje je to bolj, bi rekel, sofisticirano, mehko, ampak there is no free lunch, to se pač moramo zavedati. Kjerkoli, kadarkoli.